Ja, tekmo smo začeli zelo dobro. Vemo, da so bile tri tekme v treh dneh, tako da je bilo kar naporno, fantje so utrujeni. Ampak mislim, da smo iz tekme v tekmo boljši igrali. Tako da ta zadnjo tekmo se je poznalo napredek in škoda za zmago, ker smo bili pač res bliz. Dvakrat so šli gledat, ampak nažalost smo pa izgubili po penalih. Ja, zadnja tekma je za nami, tako kot sem včeraj rekel, mislim, da smo pokazali, kaj so te fanti, da so fanti pokazali na ledu, kaj so sposobni. Ne glede na to, da smo po penalih izgubili, mislim, da smo lahko izjemno zadovoljni s prikazano igro na zadnjih treh tekmah. In je zelo spodbudno, da imamo še vedno generacijo, ki prihaja, ki nabira še izkušnje, da lahko računamo tudi v prihodnje.